Pozdravljene, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci. Belina januarja je nekako povezala tako vas, kakor tudi nas, da smo se ponovno na ta torko večer zbrali pred malimi ekrani. Predvsem snežna belina pa je manjkala zadnji dan v letu, od katerega smo se poslovili. Takrat je namreč potekala tradicionalna silvesterska vožnja po reki Dravi, na katero nikakor ne pozabijo v jetski klubu Miklavž. Kako so se torej zadnji dan v letu 2012 popeljali po reki Dravi, pa je uvod v naše današnje druženje. Če ste se že rahlo naveličali standardnega preživljanja silvestrskega dne in vam v glavi rahlo odzvanja slika božička v kopalkah, imamo za vas rešitev. Ne, ni treba v toplo Avstralijo, pridite kar na nabrežje Drave, kjer za mokro, suho slovo od leta vrsto let poskrbijo člani jetski kluba Miklavž. Se je prijela, sve je prijela, sigurno, ker je po mojem več kot 15, že. Danes, ko sami vidite, tudi imamo že, bom rekel, malo kičasto vreme, pa uživamo vsi skupaj na soncu. Pa še kako nas je grelo prijetno opoldansko sonce, ki je privabilo veliko število stalnih spremljevalcev silvestrske vožnje in naključnih opazovalcev. Po mojej informaciji naj bi dva prišla, oziroma trije, največ danes pa vidim, da je pet, šest celo. Ljudi pa, oziroma gledalcev pa, bom rekel članov kluba, pa bom, ne bi rekel, zdaj ne bi ocenjeval, ampak po mojem več kot 200. Po številu obiskovalcev oziroma spremljevalcev ima ta adrenalinski šport, ki se počasi vztrajno uveljavlja tudi na našem prostoru, vedno več privržencev in zato ni čudno, da ima tudi naš jetski klub vedno več članov. V enaki meri kot na popularnost pa so ponosni tudi na svoje dosežke. Gledajte, mislim, da tudi v Miklavžu, mislim, da smo tak klub kot jetari brez konkurence, pa tudi uspešno imamo, bom rekel, v državnem prvenstvu, oziroma ni več državno prvenstvo, ampak Alpe Adria, pa te, mislim, da imamo zelo velike uspehe. In le komu ne bi zastal korak in pogled na legendo teh voženj. Gospod Jože Duh se tudi letos ni izneveril svoji navadi in se še zadnjič v tem letu popeljal po Dravi v kopalkah. Le kakšno mantro si je mrmral, preden se je odpravil na mrzlo vodo. To je zdaj 17. leto, letos je toplo, tako da ne vem, če bo sploh vedel, smo se po zimi vozili, če ni fotomontažo. Klubski prostori na nabrežju Drave in lepo urejena okolica sta bili zasedeni do zadnjega kotička, saj se ne enim, ne drugim ni mudilo nikamor. Ob lepem vremenu so poskrbeli tudi za živahno glasbeno podlago, podlago pa smo ob kulinarični ponudbi bolj ali manj tekoče oblike lahko napravili tudi v svojih želocih in spremljali dravski silvestrski džetarski ples. V dneh meseca januarja vinogradniki svoje misli že usmirjajo v letino, ki je pred njimi. Nekako na dan svetega vinceka pa uradno lahko stopijo prvič med svojo vinsko trto. Takrat poteka tako imenovana vincekova rez. V tem kontekstu pa so miklavški vinogradniki skupaj z člani Planinskega društva Miklavž tradicionalno že tretje leto zapovrstjo pripravili vincekov pohod. Tudi mi smo se podali na to zanimivo pot. Dan svetega Vincenca vinogradnikom naznanja pričetek del v vinogradu, kar se kakor predstavlja res. Ta dogodek pa z vincekovim ali vincencovim pohodom družno že tretje leto zapovrstjo obelodanijo miklavški vinogradniki in planinci. Planinsko društvo Miklavž, vinogradniki Miklavž, pač vinogradniško društvo Miklavž in vinari iz Malečnika. Smo se nekako dogovorili, da bomo to pot organizirali skupaj, tako da smo se razdelili planince, planinski del, vinogradniki Miklavža res in potem vinarje Malečnika pa potem pogostitev po kmečkih turizmah. Na tej poti, ki je bila leto še posebej v belo obarvana, pa ne manjka številnih postojank za okrepčilo, ter prikaz prve rezi trte, ki se je leto zgodila najprej v vinogradu Emila Bračkota v Vodolah. Gospodar je prikazal postopek in pravila rezi, kot pravi vinogradnik pa ni šparal z lanskoletnim pridelkom, ki je pognal kri po žilah številnim pohodnikom. Slednji so do tokrat prehodili že kar nekaj kilometrov poti. Nismo samo iz Miklavža, so iz ostalih društev, nekaj tudi vinogradnikov, je pa kar močna skupina iz Radgone, viš, nisem se skoraj mogel spomniti, z katerega kraja so. Tako da jaz upam, da če bo vreme v naslednjih letih tudi napovedano bolj ugodno, da bo pač iz leta v leto
leto nekaj bolj številno in zdaj pri sami rezi, če bo še tudi kulturni program, temo primerno prikazan, bo tudi ljudi bolj pritegnilo na ta pohod. Pri vinogradništvu Protner so planinske izkaznice dobile še en pečat, na to pa so se napotili še zadnji postaji naproti. V vinograd miklavškega vinogradnika Janeza Krajnca, katerega zidanico ni bilo težko najti, saj je zvok harmonike in basa več kot nazorno določal prizorišče naslednje rezi trte. Vsako rez pa so obogatili tudi moški pevci društva pokojencev Miklavš, ki so s pesmi opeli hvalnico trti, vinogradu, vinogradnikom in seveda tudi vinu. To bi naj ostalo nekaj za naše zanamce, ker je to ena tradicija, ki je en čas bila mrtva, zdaj smo pa je malo zopet obudili in bi radi, da bi se to hranilo, malo te naše običaje, da bi obudili, pa da bi družili se. Enostavno je to tudi malo druženje nas vseh skupaj. Morda pa tudi upate, da bo letošnje leto trta še toliko bolje obrodila, glede na to, da danes gostite kar nekaj pohodnikov tukaj? Če bi to bilo samo od tega odvisno, bi bilo zelo lepo, ne morem reči. Kako bo trta rodila, je odvisno največ od zime, od vremena, pa tudi od samega, od klime, kako bi rekel, ker tudi klima že dosti vpliva na našo podnebje, mislim, našo podnebje že toliko vpliva na naš pridelek, da je že skoraj vprašljivo včasih, kako bo. Miklavški vinogradniki so v prazniku svetega Vincenca veseli vsakogar, ki se pomudi v njihovem vinogradu, saj so vrata vinskih kleti vedno odprta in če se ob tem še družijo s planinci, je zadovoljstvo še toliko večje. Ja, temu bi lahko rekli, vsaka pot ima neki cilj, no in zdaj nekje v tem času Vincenca, ne, gremo vinogradniki vinograde malo pogledati, kaj je trta prizimla, no in oni pa tudi radi hodijo, izkoristijo pa vsaki lepi dan, da grejo v naravo, ne, in smo to združili. Na letošnjem tretjem Vincekovem pohodu se je zbralo dobrih 50 navdušencev, ki jih tudi zimsko vreme ni prišlo do živega. Je pa res, da so se v nedeljo 20. januarja veselili še nekoliko večjih planincev. Ja, začeli smo v prispomeniku v Zgornjem Dupleku in šli potem preko Kamenčka, Metavo in Trčovo, potem vsem proti Rancam in pač Rance in vsem do vinograda. Pot je bila zelo vredo, planinci smo navajene na snežne razmere, vse smo tudi primerno opremljene in samo v dveh delih smo dejansko na novo gazli pot, drugače pa je bilo spluženo, tako da ni bilo problema glede hoje. Planinci in vinogradniki so ob obujanju običaja in bogatenju lastnega zadovoljstva popestrili poti med vinogradi mariborskega vinorodnega okoliša. Kaj kmalo bo prišla torej svečnica? Le dan za njo pa bodo svoje kurentove oprave nase lahko nadeli mladeniči in pa sedaj že tudi dekleta. To je torej tudi čas, ko se pričnejo pustne norčije. Sicer bodo letošnje leto trajale le kratek čas, a vendar le so priprave na našo tradicionalno pustno povorko, ki poteka po krajih občine Miklavš, že v polnem teku. Kako tudi ne bi bile, saj le nekaj dni in ta dogodek se bo zgodil ponovno v naši občini. Kako se v prosvetnem društvu Miklavš pripravljajo na to veliko pustno rajanje, pa poglejmo v naslednjem pogovoru. Le kratek čas nas loči do pustnih dni, ko se bomo lahko prelevili v te ali druge pustne šeme, ter tako norčavosti dali prosto pot. To bo že 10. leto za povrstjo mogoče storiti na pustni povorki v organizaciji prosvetnega društva Matej Bor iz Dobrovc, ki se bo zgodila v soboto 9. februarja s pričetkom v starem delu Dobrovc ob 12. uri. Poglavitne aktivnosti organizatorjev in tudi udeležencev so tako že v polnem zamahu. Ja, mi se ne ukvarjamo s temi problemi samo v januarju, ampak je že naš projekt kar v decembru zaštartal, kajti pustna povorka leto zelo zgodaj, 9. februarja, vsi vemo, da je pust zelo zgodaj, ampak problemi so veliki, težave so velike, financ ni, rabimo veliko financ, ja.
Pa verjetno še tudi kakšne administrativne prepreke, ki boste do takrat gotovo rešili. Ja, vsako leto je kaj novega, zato se moram zahvaliti fantom na občini, da mi pomagajo pripraviti vse stvari, vsa soglasja, ki jih pa potem upravno enoto, kar upravimo in uredimo. Letošnja povorka pa bo na nek način še posebej nestrpno pričakana, saj se bo odvrtela že 10. jubilejna, kar pa je organizatorjem še poseben izziv. Ja, nekoč je bilo, bolj neorganizirano, ne? Zdaj je pa to čisto drugače, ne? Zdaj smo prišli, na nek višji nivo, ne? In jaz upam, da bo tako stalo. Ja, letos imamo prvo dvomestno število, kar smo zelo, zelo ponosni. Nismo ponosni samo v društvu, kajti za ta projekt seveda stojimo vsi v društvu, ampak celotni kraj. Aktiviramo celotni kraj, vse prebivalstvo, ki je za vsake roke, vsaka ideja, vse dobro došlo in se bi morda ob tej priložnosti vsakemu posebej zahvalila, da bi morda pa tudi 20-ko obeležili. Turistična sekcija društva vabi maskirane in nemaskirane, da se ustavite ob poti povorke, ki pa bo ob jubileju pripeljala še kakšno presenečenje. Ja, vsekakor. Naša 10. je bo malce drugačna, bolj svečana mora biti. Vsa dogajanja, ki se bodo dogajala, ne ostanejo skrivno za 9. februarja. Na samem prizorišču bodo. Jaz mislim, da bo 10. jubilejna pustna povorka Fašeng 2013 po krajih občine Miklavž uspešna, tako kot je bila zdaj vsaka do zdaj. Razpis za udeleženje skupine omogoča prijave do 1. februarja. Mnogi pa sedaj že intenzivno ustvarjajo pustne scene in maske, trpilijo svoje predstave, da bi bili tako čim bolj izvirni in zanimivi. Jaz mislim, da ne ostanemo na tradiciji, nimamo nekih ambicij, ne vem kaj iz tega, nam je to, da lokalno prebivalstvo aktiviramo in da sodeluje zraven novitete, sigurno bojo ideje nove, sigurno se pač pusti je namenjen temu, da ohranjamo te običaje in da podeželje počistimo in tako mislim, da bomo okoli tega se bo sukala zadeva. Prav vse skupine bo budno oko komisije tako kot ponavadi ocenjevalo in določilo najboljše. Slednji se lahko obetajo tudi nagrad. Zato bomo poskrbeli, ampak zdaj trenutno še malo prezgodaj, kaj ti finance še zbiramo, sponzore še obiskujemo, kaj bo, pa še bomo videli. Zbirno mesto in pričetek povorke ostaja enak, pričakovati pa je tudi približno enako število udeleženih vozov. Pričakujemo lahko od 17 do 21 vozov, to je nekje tak, kot običajno vsako leto, moče kakaj tri je več kot prejšnja leta. Letos bo pač malo bolj svečano, daljši program bo, zato tudi bomo več namenili predstavitve. 10. dobroška povorka Fašeng 2013 se bo torej popeljala iz kraja Dobrovce, a letos po nekoliko krajši poti. Pravno zaradi tega, kar smo že prej omenili, zaradi tega, da bo to svečano, da bo to malo več, bomo več časa izgubili v samih Dobrovcah, pač tu je začetek tega, ne, in zaradi tega bo ta pot krajša, ne, in to smo se z krajani, z vseh drugih krajevnih skupnosti dogovorili in smo sporazumno sklenili, da pač naj bo letošnja povorka na relacije Dobrovce-Miklavž, zaključek Miklavža. Ne pozabite torej na pustno soboto nase nadeti, pustno opravo in se podati na dobroški fašenk. Po sestopu v novo leto 2013 pa se je nekako že pričelo tudi obdobje občno-zborskih druženj. Prvič v letošnjem letu bomo tako poročali o letni konferenci, ki se je odvijala v Čebelarskem društvu Hoče, ki nekako združuje tudi kraje občine Miklavž. Naši miklavški čebelari so torej pogledali leto, ki se je izteklo in podali smernice za leto, v katero smo vstopili. Kaj vse se je dogajalo pa v nadaljevanju. Čebelarsko društvo Alojz Grajf je s prehodom v to leto stopilo v praznično obdobje, v katerem bodo zaznamovali jubilejnih 100 let delovanja. Slovesno je tako bil obelodanjen tudi občni zbor, ki se je zgodil v petek 18. januarja v kmečkem turizmu Černe v Razvanju. V uvodu je zazvenela ljudska pesem v izvedbi pevcev kulturnega društva iz Cirkovc, ki so pričarali spomine fantovskega petja na vasi nekoč. Na to je sledil pozdrav prisotnih in po izvolitvi delovnega predsedstva je šlo za res. Najobsežnejše je bilo vsekakor poročilo predsednika Antona Babiča, ki je izpostavil lanskoletno slabo bero, strokovna izpopolnjevanja, čistilno akcijo, sodelovanje na številnih prireditvah v občini Miklavž in Hoče ter izredno pomembno delo z mladimi tako v osnovnih šolah kot tudi v vrtcih.
imamo po planu dela v glavnem opravljene vse naloge, še mogoče ktero več, ker se pač priložnosti pojavljajo, kot je bilo videti tudi v mojem poročilu, marsikateri dogodek se zgodi v enem kraju, ki skoraj za tega ne vedo drugi čebelari v drugem kraju, tako pač imamo dogovorjeno, da vsak vsi pravzaprav čebelarje določenega kraja poskrbijo za dogodke v svojem kraju. Janez Brvar je v imenu zdravstvene komisije ocenil, da so lahko s stanjem čebel zadovoljni. Robert Bobanec, društveni tajnik, je postregel s številnimi statističnimi podatki, med drugim, da je poprečna starost članov 57 let in 7 mesecev, da imajo 946 čebeljih družin, od katerih se lahko en član pohvali s preko 100 panjev. Nadzor nad pašnim katastrom je naloga Mirana Pregla, ki je prav tako izpostavil dogajanje preteklega leta. Poročilo o izobraževanju je po besedah Cirila Tovšaka potrdilo izpeljavo vseh zadanih načrtov. Blagajno je vestno vodila Krista Brvar, še natančneje pa jo je pregledal nadzorni odbor, ki po besedah Maksa Medveda ni odkril nepravilnosti. Najkrajše pa je bilo poročilo Mirkota Baumana, ki v imenu odbora za pritožbe ni imel povedati kaj drugega kot to, da se komisija ni bila primorana sestati. Čebelarsko društvo pa vzorno sodeluje tudi s kroškama na osnovni šoli Miklavš in Hoče, kjer sta učiteljici Leandra Mernik in Anita Kokol v nekaj besedah izpostavili aktivnosti in izredne rezultate njihovih učencev tudi na državnem nivoju. Kar kaže na to, da se čebelarsko društvo Alojz Grajf poleg večanja števila članstva lahko pohvali tudi s pomladkom. V zadnjih letih je število čebelarjev zelo poraslo. Mislim, da je bilo kakih 20-30 celo manj pred kakimi 5 leti. V zadnjih letih pač se zelo, zelo povečanje za čebelarstvo povečuje. Veliko je pripomoglo vodstvo Čebelarske zveze Slovenije v tem zadnjem obdobju o povedanju o čebelarstvu, pa tudi o koristnosti čebel. Dobre želje in spodbude za vnaprej so izrekli povabljeni gostje, med katerimi je bilo moč opaziti miklavškega in hoškega župana ter podžupana občine Kidričeva, se delovanje društvenih čebelarjev sega na več občin. Lanskoletne aktivnosti so se udeležencem zbora predstavile v projekciji, kakor tudi celoletni projekt obeležitve 100 let delovanja čebelarskega društva Alojz Grajf iz Hoč, ki bo pripravil vrsto zanimivosti, med katerimi bo gotovo izpostavljena svečana proslava v mesecu oktobru. Zgodilo se je pač tako, da nekdo mora tudi to prelomnico prebroditi. Zadnje leta, pravzaprav to je mojo 9. oziroma 10. leto vodenja tega društva. Veliko se pričakuje dogodkov, veliko smo jih že v ta namen tudi pripravili. Med drugim smo že tudi nekaj povedali v Miklavškem glasilu o tej priložnosti. Vse pa se še bo veliko zgodilo v tem letu, ki pač je med pred nami. Na občem zboru je tako komisija za priznanja podala predloge letošnjih nagrajencev, ki bodo odličja prejeli na različnih prireditvah tekom leta. Stoletnica delovanja društva pa je prinesla tudi novo grafično podobo oziroma društveni logotip. Članom jubilantom so namenili pozornosti, razveselili so se jih tako Franc Zajšek ob srečanju z Abrahamom ter Walter Kurnik in Jože Žunkovič ob 70. rojstnem dnevu. Občni zbor čebelarjev pa je po uradnem delu trajal še pozno večer, kar pa je bila zadolžitev muzikanta Srečkota. Častitljivih 60 let zakonskega življenja sta pred dnevi obelodanila zakonca Magdič iz Skok. Posebnega obiska domačih sokrajanov in pa predstavnikov društev v kraju Skoke, kakor tudi župana, sta bila deležna v preteklih dneh, tam pa ni manjkala tudi naša kamera. 60 let zakona je dan danes prava redkost, ko se pari ločujejo ali pa se sploh ne poročajo več. In prav biserno poroko sta sredi januarja praznovala zakonca Anton in Terezija Magdič, ki so jo ob tej priložnosti obiskali predstavniki društva upokojencev Skoke, Rdečega križa Skoke, njihove krajevne skupnosti ter seveda gospod župan Leo Krimžar in jima iz srca voščili. Srečala smo se midva pri mali nedelji. Jaz sem bila v Siterovcih, on pa v Drakovcih. In smo igrali eno igro, takrat smo naredili po domače povedano puštrtanec in jaz sem šla po njega, pa sigurno sem se vredo obnesla, tako da smo se pol čist združila.
V zakonski stan sta po 5 skupnih letih stopila z 9-mesečnim sinčkom in se leta 54 iz Prlekije preselila v Skoke. Tukaj sta celih 21 let živela kot oskrbnika letališča in prav zaradi tega krajani gospoda Antona poznajo kot hangerskega Tončka. Jaz sem bila hišnica, mož pa tudi, kak bi rekla, čuvaj, ali kak bi rekla, ne? Ja. Pol je pa mala plača bila, je pa šel mož v službo, v Maribor. Jaz sem pa bila na letališču pol. Hišnica, telefonist, vse, kaj je trebalo. Takrat v 60-ih letih so bili tudi edina družina v Skokah s telefonom. V zakonu sta se jima rodila sin in hči, sedaj pa se lahko pohvalita s 4 vnuki, kar 8 pravnuki, enega člana pa družina še pričakuje. In kako Magdičeva pravzaprav vidita skrivnost dolgega in srečnega zakona? Ja, potrpljenje treba biti, tako da predašaš vse, nekaj dobrega, nekaj slabega. Gospod Tone je bil dejaven pri ustanovitvi 2 društev. Bil je pobudnik za ustanovitev društva upokojencev Skoke in je bil njegov prvi predsednik. Ustanovil je tudi društvo Rdečega križa Skoke, kjer je bil dejaven 30 let. Bil pa je tudi soustanovitelj takratne pevske sekcije. Za svoje zasluge v Skokah pa se lahko pohvali tudi s posebnim priznanjem in sicer z občinskim grbom. Za izbiro letošnje pustne oprave, kot kaže, nimate več veliko časa. Prihodnjih dneh torej nekaj časa namenite tudi izbiranju pustnih idej. Vsekakor bomo o pustni povorki poročali v naši naslednji informativni oddaji, do takrat pa vam tradicionalno kličemo kaj drugega kot srečno in nasvidenje do prihodnjič. Se daje, po zimi spi, spomlad sveti.